3, 4, zdaj, klapa. Klapa. Se je novica, veš, ko bobna pa basist, gejo na neko tekmovanje za bende in totalno zajebeta. In pa se odločite, da v ta skupaj naredila samomor in gejte na stolpnico eno visoko ful. Se primete za roke in skočite dol in padete na tla. Danes je z nami avtor mnogih predstav, režiser, igralec, TV voditelj, ni da ni Uroš Kuzman. Pretiravaš malo avtor mnogih predstav. Ko, pa se spisal za celega fuka folka že. Pa ja, ampak nisem zdaj glih avtor mnogih predstav. To zdaj zvenite, ko da si napovedal Jureta Karasa. A to je pa res, to je pa res. In sta te tudi na telem tvojem rosti in Bračič in Karas lepo, ne? Zelo, zelo lepo. Moram reči, da mislim, da sta od vseh v tem smislu nekega formata oziroma forme, kako sta zapisala tist material si, kako sta spravila cel nastop, mislim, da sta bila mi, saj meni osebno sta bila na vsebinsko najbolj všeč. Jale, sta le mojstra, ne? Tako res je. Ja, ja. Ej, povej mi tale, tvoj, ne, roast, star je super, je super. Jaz sem ga že dvakrat zdaj pogledal in res... hvala ti za 2 ure prav lepo preživetka, polno humorja. Ja, mislim, ni zdaj hvala men, hvala vsem, ki so bili tam, v bistvu sen, ni težko narediti 2 ure dobrega materiala, če imaš, mislim, 2 ure dobrega šova, če imaš tak dober material, ne, ki so ga pač vsi naredili, v bistvu dobro, sej nekje okoli 20% je šlo ven, tam šov cel je bil dolg okoli, ne vem, 3 ure, tistega neto, mislim, bruto materijala, ki je bil od komikov, je bil, ne vem, 2:40, pač pa sem skrajšil za ene 20%, ampak sem še vedno, pač, ljudje so toliko dobre fore pripravili in pol pač poježeš tisto, malo pohitriš, pa res dobiš nekaj tak ful dobrega pa kompaktnega. Nice, nice. Omenva še malo folku, ker morbit smo jih, mislim, ki jih nismo videli glih na odri. Recimo, v Grevu ti je Tejaš Esih. Ja, on to je en mlad fan. Zdaj, jaz skozi govorim, koliko je on najmlajši stand-up komik v Sloveniji, ker je pač takrat, ko je prišel k meni na delavnicu, je bil 6. razred. Zdaj je že tak, je že, ne vem, 9. razred in ful velik, ker je pač od takrat že tako milo. In ful velik, ampak ja, še vedno je tak osnovnošolski dečko, ki je tak faca, pa ful si v bistvu želi, pa bo zanimivo vedeti, kako se v ta njegova pota razvijala naprej. Mislim, obeti so zelo dobri, no, parkrat sem ga videl nastopati in ima potencial, no. Ja, definitivno ima potencial. Edino, škaj, mogoče bi jaz rekel, tak, zdaj mu je nekoliko lažje, ker je osnovnošolci, mi zdi, da ima ful tega, da ima kot osnovno šolc, ima ful tega, kako bi rekel, pač ta, rad ga imaš, želiš, da mu uspe, ful je priljubljen pri publiki, tako, publika mu nič ne zamiri, ful ga podpira, zdaj, ko bo pa srednje šolce, recimo, postal, pa ko bo hotel pa začeti malo govoriti o puncah, pa o drogah, pa o tem, kak je piješ, pa to, se pa zna to malo obrnati, jaz ne vem, če si ti spomneš, ampak, pa let nazaj smo imeli že enega srednje šolca, ko je ful obetal, Mario Knapič. In pa njem je bilo pa tak, da v bistvu recimo v tem nekem srednje šolsko študentskem miljeju je ful dobro funkcioniral, pol recimo nekje za malo starejšo publiko smo pa bili kar parkrat v kakih kafičih, ko je bilo kar tak malo, o, ko pa ta zdaj govori, ta pa ne, a veš, ful je težko, zdaj te, ker dok si ti mlad, pa mlad, ful mlad so ljudje, te karkoli poveš, tudi če fora ni toliko smešna, ko jo postaviš v osnovnošolski kontekst, je tu, takoj, ko spati v srednji šoli, pa hočeš biti malo pameten, pa se postaviti nad svet, pa pol ful hiter izpade, te ful hiter folk začne gledati v smislu, o, ko bo pa zdaj ta nam nekaj pametval, tako da bo v bistvu zanimivo, tole prehodno obdobje se mi zdi, da bo kar zanimivo za njega vprašanje, ali bo zdaj splavo nadaljeval s tem, ali bo pač samo ostal nek spomin, da je to delo, ko je bil v osnovni šoli. Ne, sam ti bo pred 20-ih imamo že ful kilometrine, ne, tudi če še ni bo zrel kot oseba, ne, bo pa človek z izkušnjami, ne. To pa res, pa sej, drugač se tudi on še z nekimi drugimi stvarmi bavi, mislim, da neki v celskem gledališču šel na neke audicije, pa je tudi tam igra neke stvari, tako da je zihre devoted temu in je bila pač ta stand-up ena od izkušenj,
Zdaj, ali pa zdaj pa v stand-upu ostal, ali pa ne vem, mogoče nekje v enem, ne vem, slovenskem filmu nekoč nastopil, ali pa kaj, ali pa bo voditelj, ali pa radijski, ne vem. Tak, pač to ga očitno zanima. To je cool, stari. Kjer ga smo še pozabili? Marka Kumra, Murča, ne? Zgava Murča. Ja, nekaj iz ga navedu noter, ne? Ja, ne, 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 navedu sem vse ljudi, ki so nekak pomagali po scenariju. Zdaj, tukaj nekatere scenarije, nekatere pomoči so bile bolj organizirane, nekatere pa malo manj. Murč mislim, da je malo Perici pomagal, pa sem pol tudi, nisem hotel nobenega spustiti, tudi vprašal sem vse ljudi, če hočejo koga navesti, pa Perica mislim, da je rekel, da pač Marko, da mu je malo pomagal. Ni bil pa recimo, ni bil pa tokrat, ni bil del tega nekega writerskega tima, ki je malo bolj organizirano se tega lotil. Tle dejansko je ful lepo, kakor se celo vidi, da folk bere dol iz papirja, ne? In folk, veš, večino ljudi misli, da je stand-up nekaj, ki priješ na odr in sam improviziraš, ne? Da, tukaj pa dejansko se vidi, da je to pripravljen material, ko ga je folk zvado doma, tudi v deset, ki ste bili pred tem, ki ste trenirali, ne? Ja, jaz sem že eno pelal tja probat, čisto kdaj. Tako da za one, ko ste misli, da sem čisto prvič tam videl svojo ženo nastopati, s tem materialom ni čisto, jaz smo vas malo preslepili, ampak ja, sem pač hotel, da gre vse enkrat probati, pa je bilo dobro, da je šla zaradi tega, ker po eni sajni v desetki ni bilo nega tega, ne vem, kaj ga navdušenja, tako je bila pač una desetka, ok, pač nekdo je prišel, niti ni dojemo kontekst in je bilo malo težje, pa še vse ni šlo ok skos in pol je bila ta neka, ta neko strahob spoštovanje na dejanskem dogodku, ki se je pa pol v bistvu ful dobro obrnalo, ker je pa dejansko pol bila ful boljša zaradi tega, ker itak je publika jo pa ful bolj podpirala in ful bolj lebo, ampak glih dost se je ustrašila, da se je pol v bistvu dobro pripravila za to, tak je dovolj strahu je desetka pognala v kosti, pa ne preveč, da ne bi zdaj hotla izvestena. Ja, dobro to, dobro to. A je kaj zamikali, da bi še naprej nastopala na odrih, ali je tako raj ne? Pa lej, se ona ima neko željo v tem smislu, da recimo pripoveduje pripovedovalstvo, pa tak neki za otroke, zdaj stand-up, pa po moje bolj bila one time stvar. Mislim, ni zdaj tak bila ful, ni bila čisto tak. Pa dejansko ti moram povedati, tudi za določene stvari sem jo mogel pa malo spripričati. Lej, to bo funkcioniralo, ono bo funkcioniralo, ne vem. Nisem zdaj tak začutil, da bi rekel, da bi imela ful ta neko žilico za to scenaristično. Tak da, ne vem, po moje bo bolj to tak izoliran dogodek, ali pa ne, bomo videli. Res, da si imamo tukaj vrhunske stand-upere, ne? Ampak se prav vidi razlika med ljudmi, ko se grejo stand-up, pa tistimi, ko počnejo druge stvari v življenji, timing, stari. Kaka razlika je? Ja, itak. Mislim, to je itak uno, gled, delivery je vse, a ne, v bistvu, full doskrat, pač lahko imaš tudi neke stvari v redu napisane, pa pač pol nekdo to prepočas prebere ali pa prehiter pove, pa je tak. Je pa, a veš, je pa tudi treba to dati v ta kontekst, da ti verjetno cilaš malo na Renato pa na Ambroža, ne, ki sta pač voditla, pa sta tukaj note vletela. Pa tudi Polesa konc koncu, ne? Dobro, tudi Polesa, ja, konc koncu. Ampak ja, mislim, moš razumeti, jaz tu zmeri pravim, treba razumeti to razliko med komikom pa voditlom. Oziroma nekim poročevalcem ali pa kaj, ne, pač obstajajo formati, v katerih je pač potreba potem, da si ti tak, da te nič ne zmoti, da si lep, da si urejen, da si uglajen, da nekaj počasi pa jasno poveš, ne, in pač ljudje, ki iz takih formatov pridejo pol v stand-up, seveda bolj nekak strogo delujejo in težko jih tudi drugač spremeš. Recimo, meni je bilo ful dobro, zdaj sem se spomnil, enkrat sem gledal pred leti, a veš, ko je bila una nanizanka na kanalu Full House, ali kaj je bilo tisto, a veš, ko so bili neki Uncle Jesse, pa tri punčke, pa dva brata so kao živeli skupaj v neki bajti, no in un tip, a veš, ko je tam ta očka samohranilec, ki je noter, ne? Ta stand-upper, ja. On je tudi stand-upper, ne, in jaz sem celo mladost zrastu gor s tem, da sem njega gledal v tem Full House, ne,
In posl enkrat nekje kliknil nek YouTube link, ko je on zdaj bil stand-up in je preklinjal in je tolko in pa delo se noc, ne, ne bom zdaj jaz ta full house. In jaz sem bil takrat šokiran. In prav tako sem bil, pa, kaj se z njim dogaja, to ni on. In nekaj sem dejansko v bistvu njega vzel, njegovo tisto vlogo sem vzel kot njega osebno. Tak, se, nisem se še takrat stand-upom okajal, tako da ni bilo zdaj tak, nisem bil glih imel daj na publika, ampak spomnim se tega feelinga, ker nisem mogel verjeti, pa kak lahko ta, ta prijazno stric take grde stvari govori. A ne? In v tem kontekstu se mi zdi, je tudi ta neka, neka, če si pač nekje bolj takem, kak bi rekel, prime time, ali pa nekem tak urejenem formatu, se pač tudi malo to prenese, prenese na, na ta koder. Mm. Recimo, zanimivo v Sloveniji se to je Luci dogaja, ne? Čirovičevi, s Fato. Až ljudje jo še kar poznamo po eni vlogi, je pa bistveno več naredila v življenju. Ne? Da, ali pa Šugmanu, lej. Šugman, je, Šugman je še boljši primer, on je igral... On je igral neke tiste, da veš, res zajebane, neke monodrame, Kralj Ibi, pa ne vem kaj vse, a veš, pa Veso, ali kaj že bil. Ja, na koncu so ga pa tam po Tivoliju hakljali, ej, Veso, Veso, da, on je bil res, v tem pogledu en tak tragičen lik. Živjo, če vam kdaj zapaše kako pivo, ga lahko naročite na spletni strani pivarna.si in pri zaključku nakupa upišete kod opušnik, s tem dobite 10% popusta, podprete s tem slovenske pivovarje, pa dobro pivo, kdaj spaša spit. Uživite naprej pogovorov. E, prek si vmenil že, čakaj, Ambroža, pa Renato, pa tudi Janja, pa stari, ful dober so naredili ta material, no, ste jim ga pomagali generirati, ful dober. Pa ne, sej, da ne boš mislil, mislim, Ambrož si je sam napisal, kaj imel. Se zajbavaš. Ja, ja, Ambrož, lej, tip je hud, kupa spol. Ja, mislim, Ambrož je pač ful resno vzel, on je tak človek, veš, on je tak zelo resno vzame take stvari, pa nekaj izkušen ima, on je povezval preditve, mi dva sva skupaj povezvala, recimo, on je naredil, on je takrat uno idejo imel za Ubrano jamo, nekega oktet naredil, tako da on je v bistvu, ma neki tega feelinga, tudi ne vem, vem, da ko smo bila midva, ne vem, v nekih pevskih zborih skupaj, vedno neke vice govoril, pa tak da ma ta nek feeling, pač zdaj se je pa tukaj pač resno postopil, pa je naredil. Zato sem se, konc koncev, zato sem ga tudi povabil za on, ker sem nekak vedel, da on je eden od unih mojih kolegov, na kjer ga se lahko zanesem, da bo v redu naredil. Ne? Da ne bo dva dni prej me poklicil, pa je ko, ej, stari so, da jaz sem ti obljubil, sam ne morem. Ne? Dočim Renata je pa tudi v bistvu, koliko jaz razumem, ne vem, čist ne poznam čist detaljo, ampak Renata je pa tudi sama naredila. Sam je Aleš mal pomagal. Aha, okay. Tak, mislim, zdaj ne vem, koliko sta zdaj, ali je on kaj šal prav napisal, ali je bolj to editiral, kaj je ona sama, ne vem točno, kak sta ona dva imela, ampak njo je mal on pomentoril. Kaj jaz tudi želel mal teka, veš, jaz sem mal želel si to, teko sem jaz v bistvu na ta način, kot sem jaz Perici pomagal pa njegovom rostu, da a veš, da se neke stvari pripravljajo, pa da veš, pa da zaupaš, da bojo v redu pripravljene, pa hkrati, da ne veš, kake bojo, zato da pač pa lahko tudi laže spontano reagiraš na njih. A ne? Mm-hmm. In pri Perici sem tak, to jaz njemu takrat pomagal, da sem za tiste tri, ko niso imeli toliko izkušen, jaz prevzel komunikacijo, pa pripravil for, pa pomagati to, a z njimi, pa sem tudi z njimi delo, tudi veliko so oni sami naredili, pa nekaj sem jaz dodal, pa tako, ampak predvsem se je to dogajalo stran od Perice, tako da pač Perica pol res ni vedel, kaj ga čaka v tem pogledu in je pol tudi bil bolj spontan lahko. To je ful pomembno, veš, da, mislim pa, pri komikih se tudi vidi, da sprejede joke nase, ne? A veš? Ja, ful zanimivo, glih tole sem z Ambrožom, gled, dva dni nazaj sva se pogovarjala, ko si je pogledal Rost, pa sva se malo tek pogovarjala, ne vem, pol ure glede tega. Je rekel recimo, da se mu zdi, da recimo sam osebno ni, da ni ful dost devo reakcije, ne? Da vsakič, ko je bila neka šala na njega, je bila bolj tek uno, ok, in neko tek takrat gor, ko si na odru, se ti zdi, da nočeš ful reagirati, ana, da nočeš ful neki, pa hočeš biti ta zajeban človek kot tek, ampak pol na kameri pa ful izpade, kot da se nimaš fajn, oziroma kot da smo zdaj mi neki skregani, pa ni cool, a ne? In valjda je ful bož, da tek mal, tek, da
spust ven, zato ker bo pač pol ta vibe, vsi se imajo fajn, vsi se imajo radi, to so fendi, ki se prcajo, ne. Ful prehiter padeš v to stok. Sam po drugi strani pa ful prehiter padeš v tist moment, da si pa pol tam ena Ana Klašna na talentih, ko pa pol joka, pa vsaj vse je za standing ovation, tako ono, koliko stvari v tvojem življenju je za standing ovation, pa za solze, ti imaš res hiperčustvena si, ali kaj, ne vem, veš, tem smislu. Ful je težko to neko res ono zdravo mero med, da hkrati izgleda, ok, imamo se fajn, pa da nisi zdaj pa zaigran, pa da na tek, da ne izpade to. A veš, Celc je ful lepo na svojo plešo zmer kazal, kadarkoli je bil joke na to, pa Perica stari se pa vidi, da ima timing z unem listkam pa kuljam, ne. Ja, dobro, sej tu je tudi par prevare, tako bom rekel. Ja, valjda, da je zeditiran. V montaže zeditirano, pa to recimo. Recimo, zanimivo, preko si omenil, sej zdaj, ne vem, bo izpadlo, kot da ga disam, ampak pač Ambrožu recimo, Ambrož se je odločil, da bo brez lista šel gor, ne. Brez, nisi dal gor, rekel, jaz sem se naučil na pamet, bom to spravil in dejansko se mu je pol v bistvu tam, ko je prišel ta nepredvidni element, ko se je prejci s to vzlomu, se je publika v dvorani še ful bolj smejala in v tistem trenutku se je Ambrož malo zgubil. Tak, oa, fuck, kje sem in pol je teh kren cajt trajalo, prednji je prišel nazaj note, pa teh publika mu ene, dva aplauza dala, pa Perica mu je prinesel vodko gor, pa je še malo pil, pa teh viski neki. Tega recimo zdaj ni note, zdaj tega, ko sem jaz pogledal, se to zdaj da narediti ali ne, v neki taga, kar bi bilo, ampak tam on the spot je bil tak funny moment, tak zanimiv moment in je bilo ono vse tisto svarilo, tako ok, list nimaš zato, ker si nesposoben si zapomnil tega, ampak zato, ker če pač tak prije do nečesa takega je fajn, da lahko odreagiraš. Ja, ja. E pa ful, lepo je bilo pri editingi tudi tale moment, slow motion olimpijske igre na pol, kaj so že Polesovi lasi. Ja, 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 ja. Ful lep, tako kratko, sladko, stari, prav naredi. Ne, meni je bilo itak ful všeč, ko je pač že brez tega je v bistvu fora na dogodku ful dobro izpadla, ker je tak, v bistvu je Celec je prinesel celo nek, ne vem, ključko je prinesel neko musko in neko tehniko naj to spusti, ko se bo začelo, da bo on po tej muski, ampak on tehnik je itak, či spadil noter v šov in je gledal in se ful smejal in je pozabil to vklopiti. In pol ni bilo in pol je tek Celec rekel, ok, ampak ko bote pa naredili, dej, na, tu imaš, dej, to zrihtite. In pol je itak Podbevšek, ki ima neki izkušen s temi souzavimi stvarmi na Pop TV-u, pač to pol poeditiv. In meni je tudi tak cool moment, je tak ne pričakuješ, kaj je za to, a čaki, ok, štekam. Tudi meni je tudi to tak en ful ljub moment. Nice. Občina, tale voda, ki ste se tudi norce z nja delali, to je naravno že zato, ki je občina, ki je zraven premaklila, ne? A ja, misliš product placement? Ne, mislim, lej, to se je on the spot zgodilo. A res, ali ko? Smislil, da ste planirali? Ne, mislim, a veš, da ne. Mislim, pižama je itak imel nek ta joke, po moje, da se ga je tam spomnil, ne vem, itak nisem zdaj povedal, dragi roaster in na dogodku bo tudi ta pa ta voda, a lahko naredite nek, ni bil to. Pižama je itak sam rekel, jaz pa sem se v bistvu, ko je pižama to rekel, spomnil, da sem tis joke že enkrat rekel, ta wow, dejansko pitno, pa da bi bilo cool, če ga noter uguzim. Tak, a veš, ni bilo zdaj tako, ampak jaz sem imel recimo tist joke, sem že ene dvakrat prej nekje povedal, pa sem se ga pol spomnil, pižama pa mislim, da se tam spontano, ni pa bilo nič mišljeno to tako, no, da more biti, ali pa kaj. Nice, ne, ful organsko je še boljš, no, tako, to je kar dobro. Si obetaš kaj prodaje CD-ja tvojega glasbenega zdaj po tem, ki so te tukaj ostali? Ne vem, mislim vse, a veš, v resnici tak ni zdaj, da bi zdaj bil pa ful, ne vem kak, halo ali pa učinek, jaz sem zdaj malo gledal, spremno tole, tele oglede pa to, ni zdaj tak, da bi pa to bil nek video ala slakonja, ko pol pač imaš tam v dve dneh 2 milijona pa to, ne vem. Ne vem, koliko za res ljudi, ki me niso že prej malo poznali, bo zdaj si to ogledalo, a ne. Tak da jaz mislim, da bo
da ne bo zdaj tega učinka, da bom zdaj pa kar naenkrat ne vem kaj. Zdaj, kar se tiče pa, ne vem, kar se tiče teh CD-jev, pa pač ne vem, kaj ti najrečem. A za bace je to, a si dal že na SoundCloud drugače ali pa kaj takega? Ma ne, v bistvu tisto je full tech butično najeto, tisto je res najeto, bilo za točno en namen, bilo je najeto za planinsko zvezo, za mlade, ki so v planinski zvezi, až to je že tek, že s tem si se omejil na nekih 5000 potencialnih ljudi, ki jih to zanima, a ni zdaj to big deal. Sem pa, brez heca, sem pa se zdaj lih menil, da bomo mogoče jeseni najdli tak neke live dogodke, ki bi to malo zašpilali, pa bi bilo to cool, a ne, da se malo v bistvu, tek, predvsem za neke družinsko publiko, pa to, da se tek malo odigra te dogodke. Ker se mi zdi, da je šlo že malo v pozabo, pa da niso tek slabi komadi, go, da bi se jih glih jaz mogel zdaj 10 let kasneje sramovati. Ja. Moram priklopiti računalnik na baterijo, samo sekundo. Evo, smo že nazaj. Dobro, stari, da mi še to povem, kako to sploh izgleda roast, stari, priprave, ne? V kakšnem kontekstu? Kaj Recimo, misliš? komik, ki je na roastu prisoten tam, ne? Se mora Ja, pripraviti. Od kje dobil vse te informacije za folk, ko ga recimo ne pozna? Le, kaj smo mi naredili? Naredili smo eno stvar, ko se zdaj že, mislim, da se je na vseh teh hostih naredila, ki smo mi, ki so bili pač v komični produkciji, da jo jaz malo poznamo, ne? To je ta odvaliče od Perice pa moj. Naredili smo en drive, a ne? En Google Drive dokument, v katerega si napisal ti roast me file. To pomeni, ti si sam napisal neki, recimo, ki je ta glavni, napiše, ne vem, dve strani, zato da imajo pač več izhodišč, tisti ostali pa naj bi napisali neko eno stran, recimo, tega. Zdaj, ok, sej, kaj ga polesa ali pa kjer ga, ne vem, ko ima dosti neke medijske globine, ko ga lahko zguglaš za njega, itak brez veze, da karkoli piše, recimo za, ne vem, enega Ambroža ali pa Renato, ali pa nekoga drugega, je pa fajn, da imaš pol take neke, da imaš vsaj neko tako osnovno sliko, pa neke butične podatke, ali pa kaj taga, ne? Ker če ne, res nimaš iz česa izhajati, oziroma imaš tiste dve šale, ko jih vsi pol povemo, ne? Pač Radio Ars, ali pa ne vem, RTV, ali pa nekaj, ne? In je pol težko, tako da, to je en vir, pa načeloma tek, načeloma pa meni je bil Aleš ta, ki naj bi pogledal vse tekste, ki naj bi dobil vse tekste na mail, Aleš naj bi pogledal in opozoril, glej, tule imata vidva isto foro, dejta se zmeni, tule imata ono, ampak to je v praksi tako zelo. Pač, komikom rečeš, naj ti pošljajo 2 dni prej nekaj, kaj bojo govorili, to je tako, like, ne bo se zgodilo, mislim, tako, jaz v tej vlogi sem jaz bil pri Perici in je bilo tudi isto, tako, določene stvari sem videl šele tako 10 minut prej, pa še pol je ono, kva naj zdaj, mislim, a boš res spremenil, če ti zdaj rečem, da imaš nekaj izga, tako da pač tukaj je veliko. Plusi pa minusi so, ne? Recimo ta roast je bil full dober v tem smislu, ker so bili komiki, sami komiki, in so bili v bistvu vsi nastopi dobri, ne? Res so bili tak, ni nobenega taga, ko bi čist nekam zajadil, pa se zgubil noter, pa ne bi mogel nič narediti s tem. Sam po drugi strani je pa pač, če ljudje sami nekaj ustvarjajo, pa sami delajo, jih je ful teže nekak povezati, pa spraviti v neko skupno sliko, ker pač vsak malo po svoje naredi in pol je tisto, in pol je to, pač nimaš taga dobrega pregleda nad vsem, ne moreš tega fajn kontrolirati. Ja, hudo, stari. Tole Bergantovo zoofilijo, ne, to imajo folk zelo rad, sem tudi zasledil, ne. Ja. Sej, Bergant je zdaj postal ta človek, ko greš na roast, ne, pa rečeš, oh, fuck, zdaj pa moram par črnih for imeti. Ma če ne, drugače bom nekak na Berganta povedal. In pa vse, kar imaš črnega, zmečeš tja na Berganta. Že prav hvaležno, da se lahko vsi polrešujemo s tem, da pač malo, oh, fuck, nič črnega nimam. Ah, sej, Bergant tam, bom pa nekaj na to temo povedal. Poles mi je bil tudi ful všeč, ki je pač, je dober v tem, kar počne sam stari Kniperčak v urih smehu in aplavzu na začetku.
E to. Ja. A veš, o, velej, ne, o, folk valjda znori, ne, in on tako, a ja, točno. Ja. Ne, pa jaz mislim, le, jaz mislim sem, da je Peter bil tak zelo fajn kot Toastmaster, no. Tako da, mislim, on je zih naredil svoje, ker mim grede, ko smo to se začeli meniti za ta roast, sem jaz imel nek plan, da bo najprej Perica Roastmaster, pa da bi bil Peter na panelu, pa sem pa v nekem trenutku se spomnil, pa sem nekaj, pa kura sem, če v Velenju ful bi bilo bolj naravno, da je Peter Roastmaster, zato ko pač, ker pač dejansko to je prvič bolj to, kar on dela, v bistvu ne vem, kako bi se on kot nek zaključen act, stand-up komik znašel, in to je bolj tisto, kar on dela, in hkrati domačinje, lokalc. In je ful me od tega lahko, ono, a, kje ste v Velenju, in še bolj, ajš, jaz vem, da to je ful, ful, tek, pedersko z moje strani ali pa kaj, ampak meni je bilo ful fajn, da je bil ta roast v Velenju. Zato, ko se mi zdi, da tek, če bi bil v Ljubljani, je že mal ta feeling, ok, se pač en roast, ana, še en roast, se jih je že bilo nekaj, pa še nekaj bo verjetno, a ne, v Velenju je pa res bil ta feeling, ono, wow, to bo, zdaj gremo tja, to bo sam enkrat v, ne vem, 10 letih nekdo imel roast tukaj v Velenju in tek. In se je tudi videlo pri prodaji kart, až ono, v enem dnevu, bam, je bilo konc, ane, kaj so tako, oh, to je, ane, tek, kot, recimo se spomnim pri Perici, ko je imel festivalno dvorano, on je kar še tudi neki v reklamo mogel vložiti, da je tek, pa nekak, ane, je rablo en sajt, pa je bil sem Perica, ko bi tek tudi mogel imeti neko fanbase, v smislu, ok, se to bo pa kar ljudje prišli, ampak je bilo tek bolj postopoma šlo, tukaj pa res bil ta feeling, ane, in pol, in potem jaz tudi z veseljem to še tek s Polesom, ko je imel še te lokalne stvari, še se je to malo počgalo, a veš, bo še tek, je malo tudi, in tudi, a veš, tudi zdaj se tudi cool vidi, tak vidim, da te Velenčani ful delijo vsi, pa neki komentirajo, pa, a veš, vsi so tek ono, o, to je naše, to je, tek, zdaj, Velenčani smo res taki ful lokal patrioti, a veš, ful je tek ono, a. Cool je, cool je, mislim, nošno dobro zastopil, Poles je ful dobro delal svoj job in res svakamo čast. Drugo pa to Velenje, stari, wow. A veš, Slovenija ni samo Ljubljana, ne, se tudi neko stand-up, a veš, tvoje predstave se po celi Sloveniji, ne, profesor Kuzman mlajši, ki si jih delal. In je prav, da pokažeš tudi s tem, ne, da ni samo Ljubljana, ne. Ja, ja. Ne, pač, a veš, se to je una, le, se to je, veš, una stvar, ko je taka, se ni zdaj to sam stand-up, ker recimo, če pogledaš, ne vem, basket prvenstvo par let nazaj, ne, ko so tam Rogaška igrala proti Olimpiji v finalu državnega prvenstva, je tudi protek Olimpija igrala tam v malo dvorano v Tivoli je šla, pa še to je bilo pol tam tek srednja žalost, kar se tiče obiska, v Rogaški je pa tek, ono, so pa avtobusi se taj pripeljali, pa javno življenje je obstalo in pa si gledal v posnetek tam iz ene telovadnice, ko je ba tekle nabita note, a veš, pa je bo tek, ono, je zgledalo, lej, a veš, to je pač uno, ko tak mali kraj se pol poveže, pa ful lahko bolj nekak živi s to zgodbo, ker ve, da ne bo se izdaj to na letni bazi dogajalo. Pa res dober energy bil, no, tako, tudi, mislim, sliši se natr, da je dobro, no, bilo. Ja, itak. Ja, nisi ti karte tako v 2 urah ali še meni razprodal za ta roast, to se nekaj spomnilo. Ja, bilo, mislim, bilo je tako enmu dnevo, meni vmes telefon, mi je baterije zmanjkalo za 2 uri ali nekaj taga in potem bo tak, sem že videl, da mi tak, da sem dobil en SMS in je bilo, a lahko zdaj prodamo še tiste 3 dodatne vrste, ko je treba stole dati noter, in pol naslednji mesec je bil tak čez pol ure, no smo jih že. A veš, te smisla bo tak, res je zgleda bil tist dan tak, ono, a veš, pa jaz nisem nekaj ne ful naredil, jaz sem sam dal tam, ono, na Facebook objavo, jutro se začnejo karte prodajati. Nič druga nisem, ampak je bilo toliko enega, a veš, enega odziva, tak še meni je bilo lej, še meni je bilo v bistvu res tak, to me je bilo pa res neverjetno, ono. Mislim, lepo je živeti v takem kraju, kakor te folk toliko cen, ne? Ja, lej, mislim, zdaj, bomo videli, kaj bo naprej. Jaz mislim, sem tukaj, ne smeš skozi povdarjati te prizme, da je to kao zaradi mene, ker pač tukaj sem bilo, lej, tu je bilo ful enega folka, pa ful unikaten dogodek, ne? Tudi zdaj, ko smo recimo imeli predstavo Slovenec in pol, smo ta prvič, nismo čist napolnali dvorane, zdaj bi mogli imeti še eno, tam nekje v konc marca, pa tudi ni zdaj bilo tak, da bi gledali, to bo pa razprodano zihra, ne, tak da,
Se cenijo, mal cenijo, pa vejo, kdo si, pa te spenajo, pa je vedno laže. Ampak tudi vprašanje, a veš, a je zdaj, ne vem, ko jaz imel, če bo imel neko še novo predstavo, a bo zdaj spet 7 gata spodana, a veš, ne vem. Zdaj pač moraš uživati takrat, ko se to zgodi, ne, ko so, ko tak moment pride, moraš uživati, ni pa to neka garancija za naprej, zaradi tega, ker tam je tudi ba neka specifika, veš, moj foto je glih umrl, ful ljudi je bilo z mojim fotom, tak povezavila, da je eno vodilo v drugo, a ne. A veš, pa je bilo prvič, pa je bilo res tak, se je vesolje sestavilo skupaj, pa pa ne vem, naslednjič, ko pa narediš, si pa že mainstream, pa že nisi več ta, veš, pa že nisi več ta mladi, ki prosi za priložnost in dejmo ga podpreti, si pa že ono, a pa ja, on mi gre že na kurac, veš, tak, ne ve, a veš, ne veš, kak je, to je taka ruleta, ko se skozi malo obrača. To res, ja. Ampak dostaviš, ne, fora o tem, da folk dobi dobro izkušnjo, tudi če gre na tvojo predstavo, profesor Kuzman Mlajši, ali če gre na to, kar si režiral, Slovenci in pol, pač pridejo na smejani van z dvorane in se bo z veseljem po mojem vrli nazaj. No? Ja, ja, mislim, to je tak, je fajn, a veš, se to je, veš, ono vprašanje za vsega, ko prije v neko to fazo, kot sem recimo jaz bil 2 let nazaj, ko sem pač imel nekak material za ali saj, ne vem, pol predstave ali pa za, ne vem, 3/4 predstave, pa si ono, a bi zdaj nek one man show delo, ali ne, bi zdaj, a še pa priješ do te dileme, a zdaj hočem nekak ostati ta anonimni, pa naj me samo moje delo spravi naprej, ali bom zdaj pač plačal enemu PR-ovcu, da bo zdaj nam šel na Radio 1, pa da bom tam nek intervju naredil, pa to, a ne. In je ful ta dilema, veš, ker umetniško bi ful mogel reči, ne, to pač, koliko me folk vidi, toliko jaz hočem biti toliko znan, koliko si zaslužim, ne vem, naj me folk sam odkrije. Sam hkrati po drugi strani je pa glupa situacija, ker tak, mogoče imaš nekaj, kaj je ful zanimivo, sam pač te folk ne prije gledati, zato ko ne ve, kdo si. In mogoče pač žalostno, ampak resnično je, da te bo prišel gledati, zato ker bo v lady videl en članek, ko bo šel k frizerju, pa bo tako, no, a, gled, to bom mi pa pogledati. In je ta nek konflikt, a veš, ono, koliko zdaj biti tuna ta medijska prostitutka zato da folk spraviš tja, da vidijo nekaj, kar pa dejansko ni slabo. Ja, ja. Meni je ful bolj narobe to, če si ti, če bi zdaj ti imel slabo predstavo, pa bi zdaj šel po medijih ful, sam zato da se prodajo karte, pa da nategnemo folk. Ampak v tem kontekstu, ko imaš pa ti v redu predstavo, ko ti veš, da bo folk zadovoljen, je pa ful, no, je pa taka moralna dilema, dokam iti s tem, da ne bom zdaj zgledal, ko da vzamem čisto vse, pa hkrati, da ne bom si zdaj zaprl preveč možnosti, ja, tako je ful vprašanje. Ne. Ja, tudi tukaj se vidi, da si stara šola še, ne? Ker zdaj mularija stari se pa oglašuje na polno z vsemi temi Facebooki, Instagrami, ne vem, TikToki, ali kako imajo še zdaj, pa v zadnji ni praktično bene vse bide. Ja, le, vse smo imeli par takih izkušenj. Mislim, ne, le, bolj je to vprašanje onega, ne bi zdaj rekel, da je to stvar stare šole ali pa tega. Bolj je ta neka, veš, recimo, s Perico sem se pogovarjal par mesecev nazaj, ne, ko je dal ven z tega selfie butla, ne, pa sem rekel, le, staj, pa dej vrš 100 € v Facebook, pa naj se to malo, da bo folk videl, a veš, to je, dejansko folk sam ne ve za to, in ko bo videl, pa bo kliknil gor, bo vesel, da je najdel ta link, ne bomo več, vse mu bo, ker ga je prišel do njega, ne, ker bo rekel, pri, da ta tip je res dobro, ne, ampak njemu je bilo folk tak, a veš, ja, pa bo pa tam pisalo sponzorirano, pa je tak, ja, se te razumem, a veš, je, mislim, tak, če daš samo objav, evo, tukaj je ful bolj tako, no, ok, vzamte si, koliko se hočete, če pa zdaj ti uno pušaš, je pa feeling ta, aha, ok, on pa ne more sam, zdaj pa nekaj plačuje. A veš, tak, ful, in, a veš, to je samo uno, koliko si ti, eni so ful taki, da, whatever, sam dej me ven, sam dej, ni mi važno, sam dej, sam teraj, sam čim več lajkov, sam čim več, tak, ker imajo, v bistvu nimajo tega filtra, če imaš pa ti malo tega filtra, si pa po vsaki taki stvari malo tako, no, aj zdaj, meni to cool, a mi ni, ne, in se malo omejuješ. Kar je lahko po eni strani, je ful dobro, ker te lahko folk pol kasneje odkrije, pa reče, pizda, lej, a viš, to je pa tu, ta se pa nič ne meče ven, ne, lahko je pa pač v škodo tvojo, ker ti pač, ne vem, folk spoh ne odkrije. Recimo, če bi to delil nekdo, ki je na začetku poti, ne, da se nekaj ful ven meče,
Je morda to slaba taktika, ker še nisi dovolj dober, da bi upravičil, da so to hvalili. Se spomniš ti, ne vem, se ti spomniš tega tipa, ampak se v bistvu me zajebava folk, ker sem ga jaz popeljal v stand-up. Sašo Avramovič. Ne, ne, se ne spomnim. On je bil tak en ful velik tip iz Velenja, drugače originalno, zdaj sicer živi v Ljubljani. In on je meni sam pisal, da bi on zdaj delal stand-up, jaz sem ga tak bežno sem ga poznal. Nekaj smo bili že skupaj na parih stvareh. In sem tako, ja, valj, da dej, pa smo pol mila skupaj delala, smo malo pomagal napisati tistih prvih 5-10 minut. Pa je šel na open mic, pa je nastopil, pa tek ni zdaj bil, ne vem, kak full fine, ne vem, ni, bil, ni pa popušeno, ni pa tek, da bi bilo ono, oh, bad, to ta tipa nima pojma, ne. Dejansko je bilo cool, ampak pol je imel pa čiste, čista, veš ono, čist, hkrati je delal v eni te, nek ta žurnal, ne vem kaj, ali un, kaj že bil un brezplačen časopis, ko je šel po Ljubljani. Pač neka žuta štampa na pol, ne. Ja. No in on tek, kaj najkrat jaz tam vidim tek neko, njegovo fotko, až tek čez pol strani in pol tek komik, novina in organizator prireditev Sašo Avramovič, ne povedal, jaz tek bil, what the, staj ti imaš tek, kaj, 10 nastopov pa eno organizacijo enega dogodka, nekaj obele, až tek, ja, ja, ja. Ful je bilo in sprav čut, spomnim se, staj, da on pa ne vem, če ni bil najbolj šimfana oseba v tistem letu. Tek, až pa, v bistvu, tek je bilo, a veš, ne moti te, če vidiš ti od enega, ki te kaj, pide, ta si pa je zaslužil, le, ta si pa je zaslužil, ane? Če pa hoče nekdo preskočiti 5 stopnic, ane? Zato, da bo čim prej prišel, to pa ni, mislim, ni glih cool, ane? Mislim, hitro te spregledajo folk, ane? Hitro te spregledajo folk, ne? Mislim, se te žuta štampa je polna nekih ljudi, kakor imam po pravici povedan, stari, ne vem, sploh kdo so, ne, sploh kdo so, ampak njihovo življenje je v bistvu to, da se nastavljajo kamerami, da deki počnejo ta zgod, kar je zanimivo za pač te žute štamparje, ne. Ma ja, mislim, lej, se ti pravim, zdaj, ne bom zdaj jaz nek ta obsojevalc, ko sem tudi delno, ko sem šel predstavo to sprejel, pa sem šel tudi v to noter, ampak lej, ja. Pač ne vem. Ne, sam razlika je, veš, če se recimo ti nek dober glasbenik, ne, ko kvalitetno zna nekaj špilat, je valjda, dej se predstav folki, da pride folk poslušat, doš ti še več lahko delo, ne. Zdaj sem dal glasbenike sam za to, da sam stand-upar je. Ampak, in to je super, če pa ti nek kant-autor, ko 3 akorde na robe znaš prijet, ne, pa sorry, Miško, ne. Ja, ne, pa se, a baš se, jaz mislim, da na dolgi ok, tak se pol sem vidi, ne, da ni zdaj, to je pač ta nek magnifier, neko jačevalc tega, kaj lahko ti dobiš odziva, ampak hkrati pa pač pol kvaliteta dela, pa mislim, da na dolgi rok je pač tista, ki te ohrani. Sej, ne vem, če spomniš un video Talking Funny, ane, ko se tudi se oni tudi pogovarjajo, rekel, mislim, da je Chris Rock, rekel, je tek zelo lepo rekel, v tem smislu, ma ja, sej tak človek lahko razproda par dvoran, pa ima eno dobro leto, ampak ta človek ni tist, ki ga boš, ki boš rekel čez 10 let, a ta pa ima karijero, v tem smislu, no. In tle se je tudi pri tvojem rosti ful lepo videl, ne, ker ta tvoj panel je sodeloval, mislim, ste sodelovali že na večjih rostih, delajo skozi stari in počas gradijo in rastejo, ne. Ja, mislim, meni se je zdelo, da je tak, da je bil ta rost, da veš, da je bil vsak tak, da je bil vsak roast, ki se ga je delalo v tem krogu ljudi, nek korak naprej. Nek korak naprej v smislu, ok, kako se lotiti, kako organizirati roast. Recimo, ne vem, pri Perici se mi zdi, je bil največji ta korak. Takrat, recimo, pri prvem roastu od Vida je bilo, Vid je še ful ponujal, tak kot osebnost je še ful ponujal enih ljudi, ki jih pa ni bilo pol gor na roastu. Tak, če pogledaš, ni bilo recimo, ne vem, takrat Denisa Audiča, ki sta skupaj predstavljala, ni bilo Polesa, ki je bil takrat Vid Impero show, ki bi skoraj, tak, mogo bi biti, ane. Tudi malo zaradi tega, ker takrat, če ni bil žal Sloveniji sploh, tak, ni se vedelo, kako bo to zgledlo, kako bo to izpadlo. Pa tudi malo zaradi tega, ker ni bilo tega nekega zavedanja, da pač, ok, če hočemo enega tega človeka spraviti, tja zraven mu moje nekdo ful, tak moramo mu dati enega mentorja, ki ga bo res pripravil, da bo on imel to sigurnost, ker če ne bo pač en teden prej poklicil, pa bo rekel, stari, sorry, sam pač ne morem, nimam, vem, da nimam in ne bom se šel zdaj blamirati, ane. In to recimo pri Perici se je malo
preseglo. Meni je bilo recimo takrat ful dobro, ko sta bila Tomič pa, Tomič pa Ana od City Teatra. Zdaj, ok, Avanzo, ajde, lahko bi bil, lahko ne bi bil, tisto smo pač mogoče malo po nekih, po nekem čudnem naključju sploh prišlo vse skupaj zraven, ker smo hoteli še to zgodbo dodati košarkarsko. Pa je bila ideja, da bi bil mogoče kak bivši košarkaš, ko je, ana, ko je bil dejansko s Perico ful dober kolega, ta Joksimovič, ana, ko je bil tudi slovenski reprezentant, pa pol on ni mogel, pa se je pol Avanzo, smo Avanzo ta spravili, smo, smo ga prepričali, ampak recimo, da za zgodbo tisto ni bilo toliko ful pomembno, ampak recimo ta perspektiva Anžeta, kot enega novinarja, ki je delal s Perico, ali pa, kot, ali pa Ana od City Teatra, kot, a veš, ono, ana, je bila pa ful dob, je bil pa ful dober moment, tak za, za, za cel šov, za celo zgodbo, za predstaviti tega človeka, ki se ga ostane. In tukaj recimo v mojem rostu, v sevinskem smislu, je bil pa še, je bil pa še nek nadgradnja, je bila pa še to, da pač tak še moja žena, pa še šaleški študentski oktet, ali še tak še v tem smislu smo neki uspeli dodati, še obogatiti, še, ana, še bolj nekak znamo, pa tudi vsi akti. Če pogledaš recimo Celca, pet pogleda Celca na, na Vidovem roastu, pa na tem roastu, pa je tako ono le. Eš, to je pa res unaj, pa tudi, dobro, tudi Gašper, ana, itak, ampak recimo pri Celcu se mi pa res di, ko je potek pri Vidovem roastu, je bilo tako ono, nekak tek je bil nesiguren, a bo ali ne bo, pa mu je meni se je tek nekak na pol, je prepričal na pol, pa ne, a ne? Recimo tukaj pa je bil čist. Tukaj je bil pa tako, no jaz vem, kaj delam, le, veš, ni zdaj to vprašanje, a bo ok ali ne bo, pa če sem tu sam prišel izvesti to, kar imam. Morbit se mu pozna tudi, da je nekaj let minili in da je vmes bil zdaj writer za Godlerja, ne? Ne, itak vse se pozna, vse se tudi pozna se tudi, če je imel sam, ne vem, če je imel 200 nastopov v mes, se to pozna, ne, valjda, ampak pač pravi, ma veš, da te, ko cela scena se vidi, kako je šlo to, ana, kako gre to naprej in kako gre to proti nečemu temu, da se da, da se da pač v tem krogu ljudi, ki so bili 10 let nazaj nekak začetniki tega stand-upa, da se da tudi zdaj že res kvalitetne, kvalitetne TV šove producirati in da ni zdaj tak, da bi mi bili neka svetlobna leta oddaljeni od, od neke vrhunske televizijske produkcije. Ne? Mislim, se to dejansko, te kolegi, ki se tam sedijo, se pišejo za vse slovenske oddaje, ne, praktično, veš. Ja, veliko, ja, se. Mislim, Brčič, Karac, itak sta posod, pa Bergant. Ja, no, ampak dobro, Brčič pa Karac sta ba tek mogoče bolj tu sen special guest, veš, ono, tek guest appearance, nek, v tem smislu, ne, pa če sem tu bolj cilil na to, na to bazo ljudi, ki ki je šla od, ana, ki je bila na, na vseh teh treh hostih, ali zavn, ali pa v ozadju zavn, recimo, pač Tin, Perica, Pižama in, in tako naprej, ana. Pač ta nek, na to sem bolj cilil, celo, ana. Ja, mislim, Tinu nastop Vodopivce res pri za kralj, ne? Vodopivce kralj, Tina. Dobre, dobre. Ja, pa, ja. Ja. No, pustimo. Veš, kaj sem tebi se še vprašati? A nisi ti, če se prav spomnim, si ti za Pahorja pisal tudi, ne, material? Za koga? Za Pahorja tudi, ki so ga rostali. Ja, mislim, da sem takrat delal za vse te, za vse te oddaje, nažal. Sem pač sodeloval kot writer. Ja, pa med drugim tisto. Tam recimo tisto, da si ga tek res k srcu, že, da sem, no, to, ja, to je ponos. Mi je bil prvn modelo od Sagadina, tam sem tam sem jaz bil vodilni, zato ko sem bil edini v skupini, ko je imel kaj pojma v športu. Tako, recimo, ko to pa je skala spalado šport, tak mnogo murč tudi, ki je bil tam za nao. Gašper, ne vem, v bistvu, sam ni bil zdaj tak ful. A Novaka še ni bilo zraven? Ne, tako, ne, no, Novak ni bil pri tistih nažarov zraven. Celec je bil, sam mislim, da glih za tiste ust ni bil, ali kak, ne spomnim se točno, ampak takrat je bilo tako, no, vem, da sem jaz rekel, tek sem predlagal Jure tudi, le, tole bi imeli, ana, pa bi tako Jure, ok, vidim, da je funny, sam, a to ima smisel v športnem svetu, ker jaz tek sem ful tek like, glede tega, tak da, se ko, ja, to ima ful smisel, to je, tak, to so dejanski izraz, veš, block out. Ja, ja. In potem tebe zajebavajo, pa podjebavajo, da se neče športom nabavš, ne?
Ja, ne, pa se, ja, veš, jaz dejansko sem imel tako ful dolgo športno zgodbo, tako da je v bistvu, Mislim, folk, poslušajte si, sedaj od spodaj dal link, no, the best je, the best. Pa to je z Janjo super, res, stari, super. Hvala, sicer zdaj po dveh tednih karantene, po dveh mesecih karantene, ne vem, če bi še kaj tega pripričal. Ne vem, če bi še lahko rekla, ljubim te v, v kamero. The best, stari, the best. Pa tudi, pa tudi, bi na koncu lahko rekla, da je to se rekla sam, tako se spodobi. Mislim, da bi bilo, ker bila bo zdaj kako leto novega, novega grajenja odnosa, da bi bila do tja prišla. Top moment, stari, top moment. Oh, yeah. Fuck, dobro je, dobro je, dobro je. Cool. Kaj zdaj, pripravljaš že kaj novega počas? Čist nič. Mislim, ne vem, se veš, zdaj smo vsi tak malo v tem, malo v taki situaciji, ko ne veš, ka zdaj spoh s cajtom, ka zdaj narediti, koliko zdaj čemu posvetiti ali ne posvetiti, ko je tak, po eni strani itak, ja, logično je, da bi zdaj nekaj šel pisati na korono, neke bite, ne, pa to, pa na to življenje v karanteni, sam po drugi strani spet ne veš, a bo folk hotel spoh to poslušati, ko bo enkrat tega konc. A bo to spoh folku cool, ali bo zdaj folk glih zato šel na stand-up, da se bo sprostil, pa rešil tega. Po drugi strani spet ne veš, da bom pa lahko spet šel nazaj, pa govoril o nekih, a veš, ko babica neki, ali pa nekih navadnih človeških odnosih. Tako je, tako, a veš, jaz razen tega, da imam te neke občasne prebliske, pa dam kaj na Facebook, kako foro, ko se spomnim, pa se mi zdi fajna, pa smešna, pa aktualna, razen tega nimam zdaj nekega takega, da bi rekel dolgoročnega izziva, šte, da bi rekel, zdaj pa nek bit pišem, pa nekaj pripravljam, ker mi je tek vse, tek, dejansko se mi zdi, je moj point of view odvisno od tega, kako se bo zdaj to vse razvilo, pa kak bo pol tek duh časa, da tek, ko bo tega enkrat konc, bom lažje ocenil, kaj zdaj od tega, kaj je bilo, je za na odr, pa kaj ni, a na tek, ne vem, dejansko se tak sem imam čisto neko prazno glavo v tem smislu, da spoh ne vem, kaj bi naredil. Pa nrbrž imaš dost dela s svojim rednim šihtam, ne? Ja, dejansko v bistvu je bolj time consuming. Až prej sem se vozil v Ljubljano, pa sem predavil, pa sem šel domov, pa mi je manj cajta vzelo, ko zdaj, ko pač dejansko imam vse te stvari, ki jih imam, pripraviti v neki interaktivni obliki, dati na net ali predavati prek videokonferenci. Tak dejansko imaš v bistvu na novo izumljaš ta predmet. Sej, itak, če bi zdaj to delo dve ali pa tri leti, bi pol že imel stvari pripravljene, pa bi šlo hitreje, ampak dejansko zdaj se ful v bistvu vsi te pedagogi, ki morajo to delati, pa tudi vsi starši, ki so doma z otroci, se jebejo s tem fula. Tak dejansko folk ful zdaj, če grem ven, a ne, pa če srečam koga, pa da se tak malo počekaš, tak 70% tema je, kva pa te domače naloge, pa to je čist pretežko, kva pa te učbeniki, pa to ni nič življenjsko, tek to mamice se skos pogovarjajo sam to, tek to je the big thing. Ja, valjda, ki se morajo spod matematike učiti, stari. Ja, pa sej to je cool, ali jaz imam v drugem razredu, ali ni ono, okej, ne možeš neki zdaj, a veš, ne možeš zdaj zajebati nekaj, ampak ko pa lega, da bi pa tam nekem sedmom nazvedu, bi se mogel zdaj tam ono kemijo ponavljati, ono enačbo alkoholnega vrenja, ko je že to, veš, sež niti ti nisi tega nikoli zareš teko, ker zdaj njemu razložil to, a? Ja, ja. Ja, zdaj vemo, da so pedagogi celo vredni svojega denarja in ga imajo celo premalj plače, ne? Ja. Ja, mislim, lej, da vem, zanimivo zihre je, bo pa fan. Mislim, a zdaj, če pa je, zdaj je še vse v takem nekem stanju, ono, ha, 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 se je to zabavno, pa smešno, pa malo je frustrirajoče, a še kje bo pizarija, ko bo treba začeti to neki, ko se bo zdaj, gremo zdaj to preverjati, to znanje. Gremo zdaj mi neke teste pisati, pa na podlagi tega delati ene ocene, stari, tam bo pa crash. Tam bo pa cash, zaradi tega, ker bo takoj, a veš, mislim, to se bojo kopija lomla, ker bo takoj situacija, ja, pa ni imel, pa ni mogel, pa niso objavljali, pa ni bilo prav caj, a što bo tek ono, tek spod ne vem, spod nočem razmišljati, ne, tek, a veš, ko mi se tudi že pogovarjamo, nas se z kolokvi odpadali vmes, pa to, ne, kak boš zdaj to, a veš, pa imaš neke izpite, ko so nujni za upis, pa neki, ko pa kolikrat lahko upravljaš, pa moš plačati, pa ne vem, kaj, a što je tek,
nisem fal še referatu, kaj bo mogel. S čem se bo mogel ukvarjati, ko bo tega enkrat teh konc, pa da bo to se spravilo na neko tako, na neko tako, veš, ali pa neka matura zdaj, veš, ko je ja. Tudi. Oh. Ampak le, se bomo vse zmogli, do zdaj smo vse, tako da bomo še to, ne. Itak, ne, ne. Če smo lahko leta 2016 pol Slovenije spravili do konca diplom, bomo tudi to. Lito, bravo, to stari zmaga, the best. Ja, te pa ni bilo to, le, ja, takrat ja. Res bo te kuro. Sam fokus si mogoče, gled, to je zadnjič, to je zdaj zadnjič, če bo zdaj zajebo, pa je to. In folk, ok, ful je bilo teh zgodb, res, tek, pravo. Cool, stari, to je prav lepo pozitivno. Ej, vem, da imaš še ful za delat, rečeva folki čau, pa se vidimo na naslednjih predstavah, upamo, da pa da oči prej, ne? Ja, tako je, dejma reč folku, da si dejte pogledati Toast, če si ga še niste, mislim, dvomi, da si ga še niste, ker pol ne vidite tega, le, kar vam vse to čeblani kar neki, ampak, ja, le, kaj se imete, ostanite pozitivni, pa, mislim, pozitivni v mislih, ne v zdravniških izvidih, pa se vidimo še kdaj, te pa tudi hvala, Puška, ajde. Čau. Čau.